Dragi otroci, mladi, spoštovani starši in odločevalci. Dan slovenske hrane je praznik slovenskih kmetic in kmetov. 9 let vas je združeval ob skupnem tradicionalnem slovenskem zajtrku v šoli. Ob 10. obletnici boste malčki, šolarji in dijaki slovenskih zajtrk z medom lahko pojedli v družinskem krogu. Zato dan slovenske hrane postaja tudi družinski praznik. V letošnjem letu so naši politiki, novinari pogosto uporabljali besede, kot so samooskrba in prehranska varnost. Dragi starši in odločevalci, ali bo naša država izboljšala samooskrbo s hrano in bila prehransko varna, je odvisno od vas. Od vaše odločitve za slovensko hrano. Posežite po hrani slovenskega izvora in se zavestno odločite za ohranitev in napredek slovenskih kmetij, za novo delovno mesto, za obdelano podeželje, za čistejše okolje in za zdravje vaših otrok. Projekt tradicionalnega slovenskega zajtrka že v otroštvu daje dobre temelje za spoznavanje in spoštovanje pridelkov slovenskih kmetij.